kaj Lidija, kako lepo pojete, vem, da glasno pojete, ampak kako pa lepo pojete. Pero vam kaže koreografijo, ne? Zdaj pa probite vsi to, se tekst je simpel. A. Ok, zdaj pa čist potih. Se razumel. Vi pojete un tekst AA, jaz pa pojem čez vas to. Vla? Ok. Mamo to, Lidija. Si lahko v prvi vrsti stopiš sam korak naprej, to kamor sežejo ti prsti in čem bo na glas pove. Stopiš von iz te sredine, stopiš sam korak naprej, iz množine do vsebine in čem bo na glas pove. Pšt. Daš me glas.
Nekdo ima. Ker če daš, nekdo ima. A nekdo ima. O nekdo ima. Ker če daš, nekdo ima. Nekdo ima. Nekdo ima. Ker če daš, nekdo ima. Nekdo ima. Nekdo ima. Jure, pomagi mi. Ker če daš, nekdo ima. Daš nekdo ima, ali jo ima, ali jo ima. Gremo, gremo, gremo. A ker če daš nekdo ima, nekdo ima, nekdo ima. Če daš nekdo ima.